Na gradici osnovne šole Dragotina Keteja bodo poleg avtohtonega brgujskega zelja in ljubljanske ledenke posadili še 6 sort avtohtonega fižola in ajdo darjo. Na te so še posebej ponosni. Raste tukaj, samo tukaj v Sloveniji, raste v različnih vremenih in je odporno. Zakaj mislite, da je pomembno ohranjati stare avtohtone sorte? Zato, ker so te avtohtone sorte prilagojene na naše okolje, so bolj odporne. Avtohtonih sort je čedalje manj. Leta 1800 smo na primer v Sloveniji imeli 900 različnih sort hruške, danes jih imamo samo še 40. Pred 200 leti je bilo v ZDA 7000 sort jabolk, danes jih je samo še 100. Človek je zanemaril avtohtone sorte, ker imajo moderne večji pridelek in prinašajo več zaslužka, a so manj odporne na podnebne spremembe in na bolezni. To je v času, ko se število prebivalcev hitro povečuje, lahko težava, saj strokovnjaki opozarjajo, da zgolj teh nekaj vrst ne bo zmoglo nahraniti vseh ljudi. Pri novejših rastlinah več škropiva porabimo in to škropivo škodi, pravzaprav škoduje zemlji in to potem gre v vodo in ki jo mi pijemo. Delo na vrtu je končano, učenci kmetijskega krožka pa komaj čakajo jesen, ko bodo na štafeti semen še obogatili svojo zbirko avtohtonih sort.